V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, amen, hvaljen Jezus. Torej, pri včerajšnjih prvih večernicah je bil spev pri Marijinem hvalospevu. Zaradi svoje neskončne ljubezni, s katero nas je Bog ljubil, je poslal svojega sina pod podobo grešnega človeka. Torej, ti spevi so zelo dobri za premišljevanje, sploh današnji dan ima take speve, da bi lahko rekli resnično nicejski koncil, se pravi proti arijanstvu, pravi Bog in pravi človek in tako naprej. Pa tudi še druge verske resnice, ampak zlasti to. Zdaj, če tukaj vzamemo podoba grešnega človeka, hitro nam odpotujejo misli k prizoru ozdravitve sleporojenega v Janezovem evangeliju. Farizeji in ostali prvaki ljudstva so Jezusa imeli za grešnika. Ta pomota je namreč bila mogoča, ker si je privzel to podobo grešnega človeka. Nadel si je podobo grešnika in se je mogel zdeti na zunaj grešnik. Torej popolnoma tudi v tem enak vsakemu človeku, ampak seveda to v njegovi globoki naravi ne more biti tako, ker je tudi obenem pravi Bog. Se pravi, pri današnjih hvalnicah prav to spev opeva. Se pravi, da si je privzel to človeško naravo, ampak ni nehal imeti svoje božje narave. In ti dve naravi sta razločni, ampak nista pomešani in tako naprej. Se pravi, prav to, kar so razglabljali na tem prvem velikem vesoljnem cerkvenem zboru koncilu. Se pravi, te stvari proti arijanstvu, ki je danes še kako navzoče. Recimo, bi lahko dali primer tudi mnogi, ki si prizadevajo za ohranjanje nekih stvari, neke kulturne dediščine, tudi verske dediščine, lahko rečemo. Se pravi, da bi se lahko imelo tradicionalne zadeve, recimo jaslice in tako, kot imajo recimo v Italiji, ko si neki prizadevajo, ker nekateri so rekli, da naj ne bi bile jaslice na javnem kraju in tako dalje. Ampak to seveda je prav to arijanstvo. Se pravi, vzamemo samo neko tako človeško zadevo, človeško plat novorojenega deteta, ne pa vso zgodbo. Tako da te zadeve tudi pri nas imamo neka taka prizadevanja, niso slaba sama po sebi, ampak ni pa to polnost katoliške vere. Tako da te stvari. Iz neskončne ljubezni se je Božji sin do te mere ponižal, da se je pustil celo tako zasramovati in označevati, bi rekli mi danes etiketirati, da je grešnik. Takrat, ko je enkrat odrasel, delal velike čudeže, to je bil zelo velik čudež, namreč je bil tako označen. To je srčika te Božje ljubezni. Ampak podoba te Božje ljubezni naj bi bila človeška ljubezen. Seveda človeška ljubezen, kadar nam uspe biti podoba te Božje ljubezni, je to zelo bleda podoba. Malo nam uspe, še to seveda vedno po milosti Božji, ne more biti drugače. Ni pa tukaj nobene čustvene romantike, ampak je neskončno ponižanje Boga, skorajda izničenje Boga. Govorili so svetniki, Bog je postal človek, da bi mogel človek postati Bog. To seveda ne da se sam dvigne, Bog ga dvigne, te zadeve, se pravi, da prevzame to podobo. Se pravi, človek postane Božja podoba, v resnici podoba podobe, ker Kristus je prava Božja podoba, edina prava. Bog je namreč samo v njem postal resnična podoba. Se pravi, v svojem sinu Jezusu Kristusu danes dobi svoje ime ob obrezi, ampak o imenu bomo več v nedeljo, ko se bo to praznovalo, spregovorili. Važna stvar pa je,
potočitev krvi ob obrezi in torej potrditev tega imena odrešenika. Torej, odrešenik je po svoji krvi in nič drugače in tega svet danes tudi noče razumeti, pravzaprav se odvedno noče razumeti, odkar je Kristus pač se razodel kot odrešenik, seveda zlasti svojo smrtjo na Kalvariji in tako, ne. Naša pot torej zveličanja ne more biti drugačna kot pot po krvi, ne, se pravi, to gre skozi ponižanje, zasramovanje, prenašanje, trpljenje, skratka gre po križu ta pot. Božji sin si je privzel naše meso in to meso je, vemo, bilo zaznamovano, ranjeno z grehom prvih staršev in nas je želel preko tega našega človeškega mesa, torej po telesu človeškem, odrešiti, torej po tej telesnosti človeški, ne. Torej to si je privzel človeško meso, našo telesnost in tudi vse te strašne posledice, naravnost ponižujoče posledice. Torej ta popolni prevzem naše telesnosti in to praznujemo tudi na ta današnji prvi dan koledarskega leta, ko je Božje dete prevzelo tudi to, da je bilo obrezano. Torej sama po sebi postava obreze se ni mogla na noben način dotakniti Jezusa, vsega čistega, Božjega sina, svetega nad vsemi svetimi, torej svetega par excellence, bi rekli, ne. Ampak hotel se odrediti in podrediti tej postavi kot zadnji od Adamovih sinov. Če se spomnimo, glasovi angelski z višin odmevajo v temo sveta pred rami, Adamov se sin, v sijaju Kristus bliža se. Sveti Pavel v Hebrejcih nas uči, zato se je moral sam izenačiti z brati, da je postal usmiljen in zvest veliki duhovnik pred Bogom v spravo za grehe ljudstva. Drugače ne bi mogel biti to spravno jagnje, ta spravna žrtev, spravna daritev za grehe ljudstva. Si je na tak način privzel na svoje rame, ne? Torej, na svoje rame si je privzel to zadevo, ne? Kot smo slišali, človeštvo, človeško naravo si je vzel na rame, ne, pravi vstopni spev in tako nekako, ne, to. Torej spet neka možnost za premišljevanje teh čudovitih resnic. Smo rekli, ta obred, ki verjetno ga je sveti Jožef v tej intimnosti družine, pravi ta pater Gabriel od svete Marije Magdalene, po katerem dostikrat premišljujem, je torej sveti Jožef to izvršil, ne, to obrezo, da so potem iz Jezusovega brezmadežnega telesa, z njegovega prečistega mesa, bomo rekli, pritekle prve kaplje njegove predragocene krvi, tako da te stvari. Torej, skrivnost človečenja, ki je eno s skrivnostjo križa, in v preteklih dneh sem ravno to razmišljal, ne, spravi koledarsko leto naše, ki začenja s tem, z Jezusovo obrezo. Torej jasna napoved spet skrivnosti križa, tega, kako bi kasneje Božji sin odrešil človeštvo, pa nima potem nobene bistvene povezave s tem, kar človeštvo praznuje, ne, to veseljačenje na zadnji dan starega koledarskega leta na vstopu v novo koledarsko leto, ne, spravi to. S tem začenja novo leto, ne. Kako to, da niso začeli kar z Božičem, ne, spravi z rojstvom Gospoda, ne, ampak so na osmino dali začetek koledarskega leta, ne, ravno to razmišljanje. Torej sporočilo nadvse jasno. Če bo hotelo to novo koledarsko leto biti zares dobro, bo moralo iti po poti križa in to ima seveda dve plati, je treba obe vzeti v obzir. Človeška stvarnost je seveda po eni strani takšna, da je to jasen opomin, brez trpljenja ne bo šlo, brez preizkušenj, brez skušnjav tudi in tako naprej, ne. Tudi to leto ne bo šlo brez tega, to bo prisotno, bo navzoče.
Ampak ne more ostati samo pri tem. Ne more človek biti prepuščen samo temu, ne. Potem bi bil v obupu razočaran. Psalmist pravi, in to je ostalo tudi na koncu Te deuma, ne, in te domine speravi non confundar in eternum, torej za vsak praznik, tudi zdaj skozi osmino, in tako molimo mi, duhovniki, redovniki, in tako tudi ta spev, ne, vedno pri matutiniju, pri teh prvih molitvah brevirja, ne, tako da to. Torej, nekako vate, Gospod, sem zaupal, naj ne bom osramočen na veke, ne, tako da te zadeve spravi zapuščen tudi in tako dalje, ne. Torej, ta človeška resničnost, ki seveda ostaja, ampak prav po križu prihaja tudi zdravilo v teh tegobah, torej prihaja Božja milost. Božja milost. Torej, ni važno, ali si boš ti prizadeval za javno molitev, za javno oznanjanje, ohranjevanje življenja, pa proti splavom, pa nekim tem zadevam, pa za jaslice, pa za karkoli takega, kar bi sicer ne bilo slabo, ne? Ampak važno je, ali si ti in ali boš v Božji milosti, ne? To je ta poudarek. In tukaj je ta nevarnost, ne, da bi ostali samo pri tistih nekih človeških prizadevanjih, ne slabih, ne, kakor smo rekli, ampak vendarle človeških, ne. Smo slišali svetega Pavla v Berilu, ne, da bi izvrševali Božja dela, ne, spravi, tudi mi moramo delati, ampak v Božji milosti. Ko boš, če ne dela izvrševal, če ne bo samo dela mesa, ne bojo Božje dela, ne bo sad duha in tako dalje, ne, bo tam Galačanih razglablja. Spravi, te zadeve. Na križu, torej so bila človeštvi po cerkvi dana tudi ta sredstva milosti, ne, torej sveti zakramenti, sredstva zveličanja. Bog rešuje, Bog je odrešenik po svoji krvi, po prelitju svoje krvi, po svetih zakramentih. In začenjamo torej tam to leto, kjer smo ga tudi končali pri sveti maši. Nekateri smo ga končali tako, nekateri ga tudi začenjamo. Upamo, da prihodnjič, da bo bolje, ne. Se pravi, tudi v tem primeru, ne, se pravi, zahvaljevanje za preteklo leto in prošnja in priprošnja za novo koledarsko leto. Torej, sveta maša, ki ustrezno kaže Gospodov križ, njegovo prelitje krvi, tradicionalna sveta maša. Tukaj je skrivnost Kristusovega učlovečenja resnično po vseh gibih, gestah, kretnjah, dejanjih vidna, navzoča torej v svoji božični, pa v svoji velikonočni skrivnosti. In nazadnje je to seveda cilj samega učlovečenja, kot smo večkrat ponovili, križ, ne, se pravi. In to je dejstvo, ki ga ni mogoče izriniti iz življenja, ampak tudi mesto, kamor more, če mu dovolimo, stopiti Gospod, da nas po svoji milosti odreši, ne. Se pravi, mi moramo sodelovati seveda z milostjo, kot smo rekli. Ne moramo tega zaključiti brez Marije. Od nekdaj je prvi dan koledarskega leta tudi njen praznik, Marijin praznik, in tradicionalno se seveda praznik Marije kot Božje matere praznuje kasneje, 11. oktobra. Vidimo torej tukaj poskus manjšega poudarjanja te boleče in trpeče razsežnosti te božične skrivnosti v korist neke zunanje okrasitve, bomo rekli, tega bolečega in trpečega dejstva človeškega življenja. To je najbrž nek anglosaški vpliv, ne, tako da to, ker tam trpljenje, zlo nista odrešena, ampak vedno usodno ostajata, kot da bi pometli pod preprogo te smeti in tisto, ampak še zmeraj tam so. Niso bile odstranjene, uničene, ne. Kot da se malo nališpa te zadeve, ta kruti vsakdan z ličili tega sveta, ki so v teh človeških čustvih, okraskih, veseljačenju, uživanju, ampak potem kruta resničnost še močneje udari na površje, kar pomeni, človek sam pač tega rešiti ne more. In tukaj prihaja naša sodrešenica, srednica vseh milosti zlasti,
Božja mati Marija. Ker to sredništvo, ne, ta srednica vseh milosti, to je danes posebej bilo poudarjeno, smo zmolili v glavni mašne prošnje, bomo zdaj zelo kmalu tudi videli. Torej, ona popolnoma vdano daruje svojega sina, pusti, da potoči te prve kaplje človeške, torej rešne krvi. Ne, spravi to predragocene rešne krvi. In tu je že napoved vsega, tudi njenega človeškega materinstva, torej s tem, da bo kasneje postala tudi naša mati pod Kristusovim križem. Ne samo Božja mati, je tudi naša mati. Ampak njeno materinstvo seveda, in to je zelo poudarjeno, je deviško materinstvo, ne, tudi če bi šli naprej v teh naših molitvah in tako, ne, tudi v brevirju in to, tudi je to poudarjeno, ne, bomo potem, ko bomo molili večernice in tako bomo zmolili prav to, spravi njeno devištvo stalno. Torej, tako je spočela rodila Božjega sina, tako je spočela rodila tudi vse ljudi v deviškem materinstvu, njeni deviški rodovitnosti smo mi dosegli svoje večno zveličenje, kot pravi glavna mašna prošnja. O Bog, ki si po plodnem ali rodovitnem devištvu blažene Marije podaril človeštvu dar večnega zveličanja. Prosimo te, podeli nam milost, da bomo mogli izkusiti priprošnjo nje, po kateri smo prejeli stvarnika življenja, našega Gospoda Jezusa Kristusa, tvojega sina. Torej, plodno Marijino devištvo, rodovitno Marijino devištvo. Marija torej potem ni samo Božja, ampak tudi mati vseh ljudi, celega človeštva. In tukaj vidimo tudi njeno mogočno sredništvo vseh milosti, vse gre po njej tudi v tem letu pred nami. Glavna mašna prošnja novega mašnega obreda pa bi se zdela podobna, ampak je povsem drugačna, govori druge reči. O Bog, po Marijinem deviškem materinstvu si podaril človeštvu odrešenje. Naj tudi v novem letu čutimo, da nas varuje ona, ki nam je rodila tvojega sina, začetnika življenja. Torej, devištvo ni več rodovitno ali plodno, zveličanje ni več večno, je pa vsaj rečeno, da materinstvo je deviško, ne. Recimo, novi hrvaški prevod Svetega pisma to zanika. So tam rekli, da Jožef ni spoznal, ne, je tam rečeno in tisto, ne, kar je mišljeno seveda, da niti prej ni spoznal v tem človeškem smislu, ne, spravi, imel spolnih odnosov z Marijo, niti potem jih ni imel, ne. To, ne, je mišljeno, da ves čas ni bilo, da je bil kot deviški zakon, ne. Oni so pa dali tam, da ni imel odnosov, dokler, ne, se ni Marija očistila in tisto, ne, spravi očiščevanje Device Marije. Torej, te zadeve, ne, itak to bi bilo po strogih pravilih in tisto bi bilo na današnji dan, ne, ta zadeva zgodila, ampak je bilo potem 40 dni po rojstvu, ne, tako da to vidimo, ne, to se tudi zanika, ne. Ampak vidimo vendarle v samem obredju, novem, še zmeraj nekako ostaja, ne. Ampak zlasti Kristus ni stvarnik ali avtor življenja, kot je rečeno, ne, začetnik življenja. Ne. Torej, nekdo, ki je samo sprožil, ne nekdo, ki je naredil, ne, tako da to. Marijino varstvo ni mogočna priprošnja, ni sredništvo, je samo lepa čustva, gre samo za to, da bi čutili v tem letu njeno varstvo, ne da bi se resnično nekaj zgodilo, dogajalo, spremenilo pravzaprav, ne. Torej, samo lepe besede, čustva matere, vidi, ti si v svojem trpljenju, preizkušnjah in tako dalje, in ona te lepo spodbuja, ne, pravi, daj, se boš zmogel, ne, jaz sem tukaj, sedim tukaj, ne, se boš zmogel, ne. Torej, Marija ne aktivno posreduje, deluje, ne, to ni katoliško, seveda. Ne gre samo za to, da mi začutimo, ampak da, sicer v duhovnem smislu, ampak še kako resnično, Marija deluje, posreduje, mi izkusimo njeno posredovanje, pravi
tradicionalna glavna mašna prošnja, da izkusimo to posredovanje, ne? Da se resnično dogaja. Torej je njeno delo, njeno prizadevanje nekaj še kako resničnega. To. Torej ni samo neko estetsko prizadevanje, nekaj, kar bi bilo tako samo nekih lepih čustvih in čutih in tako dalje, ne? Ampak načelno in povsem teološko je v tem prizadeto, ne? Vse skupaj. To je samo bistvo katoliškega nauka in vere. In zato tudi naše prizadevanje ni samo neka estetika, ne? Niso samo čipke in kadilo in ne vem kaj še, ne? Ampak gre v bistvo, gre v srčiko katoliškega nauka in vere in bo to prizadevanje tudi v tem koledarskem letu 2026, seveda ne sami, ampak po Mariji in z Božjo močjo in pomočjo, z Božjo milostjo. Marija naj nas ne samo varuje, to seveda enkrat ena bi rekli, ne, ampak naj nam v tem letu tudi posreduje številne prepotrebne milosti, da dosežemo večno zveličanje. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Hvaljen Jezus.